nekdani minister za notranje zadeve o dogajanju v koaliciji. Neizpolnjena pričakovanja sindikatov glede prenove plačnega sistema in odprave plačnih nesorazmerij. Lepo pozdravljeni. Obljuba predsednika vlade, da bodo sodniki dobili 600 evrov dodatka k plači, a ga na to niso dobili. Obljuba ukinjanja dopolnilnega prostovoljnega zdravstvenega zavarovanja. Zakon sprejet v zvezi z nujnimi ukrepi po poplavah, to so primeri, ki so za nekdanjega ministra za notranje zadeve Vinka Gorenaka dokaz, da živimo v butalah. Pri tem omeni še nov 45. člen, ki predvideva dobesedno prisilno delo zdravnikov, pa ne le tistih v javni zdravstveni mreži, temveč tudi koncesionarjev in še več, tudi čistih privatnih zdravnikov, ki nimajo nič skupnega z javno zdravstveno mrežo in celo upokojenih zdravnikov in slika butalje popolna. Naš gost je Vinko Gorenak, nekdani minister za notranje zadeve. Gospod Gorenak, lepo pozdravljeni. Hvala, ker ste prišli. Lejte, pravite, ključno vprašanje je, kdaj bo Slovenija zaščitila zeleno mejo s Hrvaško? Ja, absolutno. Ne. Glede, ta uvedba mejne kontrole na meji s Hrvaško in Mađarsko, to so butale, tudi če ima temu tako. Zakaj? Prvič, z Mađarsko, jaz ne vem, da kaj veliko ilegalnih migrantov je prihajalo, ali pa teroristov iz Mađarske, to je eno. Ne. In druga zadeva, zavarovati moš zeleno mejo, ne pa mejni prehod. Jaz sem šel tist prvi dan, ko je bila ta kontrola uvedena na Mađarsko, in seveda so me pregledali, prekontrolirali, pogledali so mi avtodom in tako dalje in tako dalje. Ne? Ja, 300 metrov stran pa lezejo čez zeleno mejo. Ne? Torej je treba zaščiti zeleno mejo in ne mejni prehod. Ker na menem prehodu, zdaj, gledajte, zdaj na menih prehodih kaj, šikaniramo slovenske pa državljane pa tiste, ki legalno pridejo čez. Uradno so pa rekli, da je to zaradi možnosti terorizma. Ja, terorist potencialni, ne, verjetno sedi na desnem sedežu, ima Arafatov tisto ruto in ima puško mitralese. To je torej terorist. In pride čez mejo. Ja, lepo vas prosim, se ne pride tak čez mejo. On bo prišel čez mejo ali ilegalno, ali pa s ponarejenim potnim listom in tako dalje in tako dalje. Največkrat pa ilegalno. Ne? Torej, zato je treba v vsakem primeru varovati zeleno mejo, ne pa mejni prehod. Kako pa komentirate odnos zdaj naše slovenske vlade do vprašanja migrantov? No, jaz sem že v samem štartu rekel, da je katastrofa to, kar so napovedovali, že v predvolilnem času. Ne? Glede, čim ti rečeš, ne, podrli bomo žico na meji, ne, hitro bomo vodili azilne postopke in tako dalje in tako dalje, to seveda danes preko omrežij pride v nekaj sekundah v centre, odkoder prihajajo. In če jim ti rečeš, ne, da boš to naredil, je to pravzaprav povabilo. Vse to je pravzaprav povabilo. Pridite, ker pred nas boste hitro čez prišli, hitro vas bomo naprej spravili, sprocesirali in tako dalje in tako dalje. Ne? Tako da ta politika se pa zdaj že vidi. Ne? Jaz bom reči, da zelo ene leto in pol ali nekaj takega, ne, ker ne hodim več v Ljubljano. Ne? In zelo, ko sem bil nazadnje v Ljubljani, prav vidiš že te spremembe z vidika števila ilegalnih migrantov kot takih. Ne? Kako jih vidiš po Ljubljani čist zavite v neke bunde, ne? Kar pomeni, da so prišli iz zelo toplih krajev. Ne? Tako da to je v vsakem primeru vidno, potem število kaznivih dejanj. Jaz moram zelo jasno reči eno reč. Ne? Glede, zanj sem poslušal en prispevek na Pop TV-ju in novinar zaključi, ne, da je v Ljubljani tok in to kriminala in potem pa prispevek zaključi z naslednjimi besedami. Ampak še vedno pa slovenski državljani naredijo več kaznivih dejanj kot pa ilegalni migranti. Glede, a se on, ta novinar norčuje iz nas ali pa je sam malo neumen, druga ne more biti. Ne? Ja, 2 milijona slovenskih državljanov zagotovo naredi več kaznivih dejanj kot pa 30 tisoč ilegalnih migrantov. Glejte, tudi po Evropi se ljudje volijo desne vlade. Največji razlog je prav ta toleranca do migrantov in te problematike levih vlad. Tudi pri nas še vedno se prikriva recimo prav ta kazniva dejanja. Ne, zakaj ne povedo, da je posilstvo zagrešil migrant, zakaj še vedno ne povedo, da je bil
ta napad, pravzaprav ne 49-letni starejši moški, ampak tudi zraven iranskega porekla. Ne. Tega ne razumem. Jaz se ga enostavno ne razumem. Lete, tudi leta 13, daj že, so v Krškem, je nekdo dobesedno zaklal mladega policista. Dobesedno, ne? In so takrat rekli, nemški državljan, pa smo ga že prijeli in tako dalje in mu bo sojeno. Ja, niso pa povedali, da je to ta pa ta z muslimanskim priimkom, ne? Torej, zakaj to skrivanje je meni nerazumljivo? Zdaj govorijo o tem, češ, da je pol viktimizacija, pa kontrareakcija. Da bi se vsi spravili na migrante zdaj. Ja, pa se, to se danes ne da skriti več. Ne? To se da, ne da skriti in ta politika je, taka politika je zgrešena politika. Ne? In tudi zdaj lahko vidite, širijo azilni dom, iščejo no, kapacitete in tako naprej. In tako naprej. Pa še nekaj, ne? Mi smo imeli največje število migrantov leta 2000. Leto 15 ni realno, takrat je šlo za transport iz Brežic na Šentil. Ne? Država jih je odpeljala, tja gor bomo rekli. Namreč leta 2000 je bilo 35 tisoč ilegalnih migrantov, letos povemo, da jih je že čez 50 tisoč, pa še leto ni končano. Kritizirate tudi slovensko vlado, pravite, brala sem en zapis, kjer primerjate Slovenijo z Butalami, tu pa omenjate predvsem tele obljube predsednika vlade, da sodnikom 600 evrov več oziroma dodatka obljube ukinjanja dopolnilnega zavarovanja, zakon sprejet z nujnimi ukrepi po poplavah, potem nov 45. člen na področju zdravstva, ki omenja prisilno delo zdravnikov. Glede, no, z Butalami primerjam predvsem vlado, ne, kot tako in parlament, ja. Če želite, ta del svobode, ne, ki pač sprejema zakone v odnosu koalicijo. Ne. Glede, vse, kar počnejo res tako Butala. Glede, kako lahko najprej reče sodnikom, 600 evrov boste dobili, bravo, pa mu zaploskajo. Ne. No, potem pa uradniki povejo, da ne moreš tega dati. Ne? In izpadeš tako, kot izpadeš. Ne? Ta najnovejši primer je pa sploh, bom rekel, primeren za Butale. Ne? Dobesedno prisilno delo zdravnikov. Ne? In ob manjšem plačilu. Ne? Če so neke izredne razmere, ampak ta gospa ministrica seveda sploh ne ve, ko so izredne razmere, ne? Po zakonu izredne razmere. Ona si predstavlja, da so izredne razmere, če je premalo zdravnikov, ne? In da lahko to odredi. Ampak gledajte, če lahko to naložijo tistim, ki so zaposleni v državnem, javnem zdravstvu, koncesionarjem, če želite, ne, ne morejo tega naložiti privatnikom, zdravnikom, ki so popolnoma privatni. To je približno tako, ne, kot da bi rekli, aha, v Sloveniji zmanjkuje novinarjev, vi ste tukaj zaposleni sicer na Novi 24, ampak država se je odločila, da boste še malo za zelo malo denarja delala na RTV-ju. Prisilno, lete, to ne gre. To res lahko počnejo ljudje, ki nimajo pojma o pojmu. Kaj pa druga? Ne? Se tudi ostale stvari so podobne. Ne? Recimo zakon o dodatnem zavarovanju. Ja, ta je sploh značilno. Lete, najprej rečejo, a ne, ukinili bomo dodatno zdravstveno zavarovanje, ne? Po pa sprejmejo zakon, ne? Po katerem, ne? Najbolj revni plačajo več kot najbolj bogati. Najbolj bogati je 28 evrov, oni pa 35 evrov. Nemogoče. Mislim, to lahko delajo samo zaradi tega, ker pač ne vejo, kaj delajo. Torej, tako kot Butalah. Kaj pa zakon o dolgotrajni oskrbi? Namreč vemo, da so ukinili težko tisto, kar je bilo narejeno, pravzaprav je bil rezultat velikega truda. To so ukinili, potem so napovedali, končno se začne izvajati zakon za dolgotrajno oskrbo in sicer na tak način, da dobimo domov obvestilo o plačevanju prispevka. Ja, jaz sem ga dobil prav ta teden. Ne? Mislim, zakaj ta obvestila je meni čist nerazumljivo. Ne? Kaj se tiče pa te dolgotrajne oskrbe, lete, najprej ukinejo zakon, ki ga je sprejela prejšnja vlada. In rečejo, zdaj bo pa mi naredili odličen in dober zakon. Ne? Pa prejšnji zakon ni bil slab zakon,
Potrebno je bilo v določenem delu, je verjetno res bil potreben popravkov, ne pa sprejem novega zakona. Zakaj? Zaradi tega, ker z novim zakonom so prvič zmanjšali pravice, ki jih je prejšnji zakon določil, in seveda uvedli na davek. Ja. To pa vse, kar so naredili. Ne? V velikem delu pa prepisali prejšnje člene. Kako mogoče komentirate nove ministre? Nekaj časa smo bili brez treh ministrov, zdaj smo dobili nove. Tu je treba nekaj reči, ne? Na splošno, jaz ta dva ne poznam, ne? Pojma nimam, zdaj, tisto, kar pač lahko prebereš v mediji ali pa dobiš iz medijev, več ne morem reči, ne? Ampak nek očiten trend pa je. Ne? Ministra postane tisti, ki to želi biti, in ne tisti, ki bi bil sposoben naloge dobro upravljati. In mislim, da to velja tudi za ta dva. To mislite v tej vladi? Ja, nasplošno, ja. čeprav, drugih? Čeprav, ja, lejte, tako vam bom rekel, tudi v desnih vladah, ki treba nekaj reči, ne, je če dalje težje, ne samo v levih, no, da smo se najasnem, če dalje težje je dobiti ministra, državnega sekretarja in tako dalje in tako dalje, tudi zaradi plačila. Tudi zaradi plačila. In ta vlada je napovedala, kako bodo to rešili, ta problem. Da je to plačilo, ne? Tako nizko? Pa temu seveda ja. Ni tako. Vse gledalci bo morda rekli, ne, da je to plačilo ne vem kako visoko. Ne. Mislim na ministra, pa državne sekretarje, predsednika vlade, če želite. Tudi treba reči, da je v tujini bistveno, bistveno drugače in da so ti dohodki, torej te plače, bistveno više. Ne. In neka vlada, levo ali desno, bo morala prvem letu svojega mandata to popraviti, ampak ne za ta isti mandat, ampak za tistega, ki sledi. Zaradi tega, da ni očitka, aha, sebi ste dvignili plač. Hvala lepa, gospod Gorenak, za te odgovore. Razlog za včerajšnji shod sindikatov javnega sektorja so neizpolnjena pričakovanja sindikatov glede prenove plačnega sistema in odprave plačnih nesorazmerij. Zaradi več prekinitev pogajanj in predlaganega zamika strani vlade se plačna reforma oddaljuje. Nezadovoljstvo v sindikatih pa raste. V skladu z odgovorom iz lanskega oktobra bi se odprava plačnih nesorazmerij in prenova plačnega sistema javnega sektorja morali začeti izvajati z začetkom prihajajočega leta. Po prvotnih načrtih naj bi ta pogajanja sklenili že do sredine letošnjega leta, a se je v večmesečnih pogajanjih datum za dogovor vse bolj odmikal. V pogajalski skupini sindikatov pod vodstvom Jakoba Počivavška, ki je naš današnji gost, pričakujejo, da se bo implementacija novega plačnega sistema začela najpozneje s 1. januarjem 2025 in končala do izteka mandata aktualne vlade, torej do konca junija 2026. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, kakšne so vaše zahteve, zahteve, ki so vas včeraj pognale na cesto? No, naše zahteve so tri. Prva zahteva je usklajevanje vrednosti plačnih razredov z inflacijo v letu 2024. Druga zahteva je odprava plačnih nesorazmerij, in sicer v obsegu 6 plačnih razredov glede na stanje konec leta 2018. In tretja zahteva je tako čimprejšnja uveljavitev novega plačnega sistema, dogovor o novem plačnem sistemu, pri čemer je ena ključnih zadev nova plačna lestvica, po kateri v javnem sektorju ne bi bilo več osnovnih plač, ki so niže od minimalne. Mi smo ne nazadnje v zasebnem sektorju v papirni dejavnosti se v letošnjem letu uspeli dogovoriti za to, da bo najnižja osnovna plača minimalna plača, in če se to da v zasebnem sektorju, ne vem, zakaj se ne bi tega dalo tudi v javnem sektorju. Kako pa je sploh mogoče, da se pojavljajo na plačilnih listih minimalne plače? No, tukaj gre, mislim, manj kot minimalna plača, no, če vemo, da je to pogoj. No, na koncu izplačilo sicer je minimalna plača. Problem je v tem, da plače, osnovne plače, ki so ovrednotene preko vrednosti plačnih razredov, v preteklih letih niso rasle tako hitro, kot je rasla minimalna plača. Zato nastaja vedno večja uravnilovka. Danes sega minimalna plača že tam nekje okrog 24. plačnega razreda. Tam so delovna mesta že v 6. tarifni skupini in seveda tako stanje je popolnoma nevzdržno in tudi nestimulativno in ga je nujno potrebno odpraviti.
Tudi vlada je komunicirala, da to je eden ključnih ciljev plačne reforme. Zdaj ima seveda možnost, da dokaže, da je temu res tako. Kateri sindikati so v tej pogajalski skupini? No, v naši skupini je 30 sindikatov javnega sektorja, to predstavlja 3/4 vseh sindikatov, ki nastopajo v pogajanjih v javnem sektorju, zastopajo zaposlene v vseh dejavnostih javnega sektorja, se pravi tako državne uprave, vzgoje in izobraževanja, visokega šolstva, zdravstva, socialnega varstva, kulture, znanosti in pa potem še tudi druge dejavnosti, ki niso vključene v nobeno od teh. No, na shodu so bili tudi gasilci pa zdravstveni delavci? Tako je, kot rečeno, bili so predstavniki vseh teh sindikatov, bile so pa nekatere skupine posebej močno zastopane, ste že omenili gasilce, policisti, obvezno socialno zavarovanje, zdravstvo, iz državne uprave je bilo zelo veliko udeležencev, ne bi želel kogarkoli izpustiti v tem naštevanju, ampak kot rečeno, iz vseh zelo različnih dejavnosti javnega sektorja so se udeležili in eno ključnih sporočil današnjega shoda je bilo tudi to, da kljub tej različnosti so naše zahteve poenotene in nastopamo skupaj. Ampak očitali so vam, da je bil ta shod napovedan že mnogo prej, kot pravzaprav ste ugotovili, da vam ne bo uspelo na teh pogajanjih? Ta shod je bil planiran takrat, ko je postalo jasno, da vlada z tem pogajanji zavlačuje. Naj spomnim, da od odstopa ministrice Ajanović Hovnik se je praktično neposredno po njenem odstopu smo se sicer enkrat sestali, takrat vladna stran ni imela nobenega mandata za pogajanja, potem pa je bil praktično dvomesečna prekinitev, kar se nam zdi popolnoma nesprejemljivo in tudi nesmiselno. To prekinitev pa je povzročila v bistvu enostranska poteza vlade, ki je v zakon za izvrševanje proračuna unesla določbo, s katero je pravzaprav odzela sindikatom pravico do pogajanj o usklajevanju vrednosti plačnih razredov za leto 2024. In seveda to je predstavljalo za naš takšno overo za pogajanja, da dokler vlada tega ni umaknila, nismo videli posebenega smisla, da bi se lahko pogajali. Kot veste, je potem v državnem zboru bil ta člen črtan iz predloga ZIPRS-a in pogajanja so se ponovno začela ali pa nadaljevala, kakor želite, šele v ponedeljek. Tako da jaz sem prepričan, da v trenutku, ko smo se odločali za shod, smo imeli več kot dobre razloge za shod in tudi to, kako so pogajanja v ponedeljek in danes in včeraj potekala, so pokazala, da je bila naša odločitev za shod prava. No, nekaj ste že povedali, povejte, kako so potekala ta pogajanja in od kdaj že potekajo? No, pogajanja o usklajevanju vrednosti plačnih razredov so se dejansko začela šele v ponedeljek. Sindikati pričakujemo, da se bo vrednost plačnih razredov v letu 2024 uskladila z inflacijo v letu 2023. Glede na to, da se bodo uskladile pokojnine, da se bodo uskladili socialni transferi, kar seveda pozdravljamo in je prav, je edino pravilno, da se uskladijo seveda tudi plače v javnem sektorju. Na drugi strani je vlada ponudila uskladitev, ki bi pomenila zgolj uskladitev s 40 odstotki inflacije, to je približno 2,2-odstoten dvig, pa še to ne za celo leto, kar pomeni, da bi kupna moč javnih uslužbencev, realna vrednost delovnih mest bistveno padla. In včeraj na pogajanjih vlada pravzaprav ni naredila nobenega koraka naprej, kar se te višine tiče, tako da ostajamo še dokaj daleč narazen vsak pri svojih predlogih. Pa so te poplave zdaj kakorkoli vplivale na iztek pogajanj? No, po vladnih besedah zagotovo imajo poplave tudi pomemben vpliv na proračun, pa vendar ne spomnim, da prvič te izdatki so izuzeti tudi kar se tiče fiskalnega pravila in kot drugo, mi vsekakor menimo, da tukaj vlada uporablja tudi te poplave na nek način kot izgovor za to, da tega dogovora sindikati javnega sektorja ne sklene, tako da kot rečeno, treba je pogledati celotno sliko, če se usklajujejo vsi ostali prejemki, je prav, da se uskladijo tudi plače
javnih uslužbencev. Sami ste tudi opozorili, da bi pogajanja tekla tako, da so vsi udeleženi, ne bilateralno, kot ste omenili. Vsekakor se v javnem sektorju ta pogajanja potekajo za skupno mizo. Pogajanja o odpravi plačnih nesorazmerij se sicer vršijo po posameznih dejavnostih, kjer so resori, ki so pristojni za posamezne dejavnosti, tisti, ki so odgovorni vsak za svojo kolektivno pogodbo, pa vendar mora biti tukaj neka koordinacija in ne sme priti do tega, da bi bil en del javnega sektorja bistveno drugače obravnavan kot kakšen drug. Sami ste tudi rekli, dovolj je prelomljenih obljub, nerealiziranih zavez in novih pogojevanj, vedno novih pogojevanj. Na kakšna pogojevanja ste tukaj mislili? Ja, recimo en pogoj je bil, da bo vlada nadaljevala s pogajanji, vkolikor sindikati nekako na lepe oči, ne da bi bila dana kakršnakoli zaveza. Pristanemo naprimer na to, da se uveljavitev novega plačnega sistema premakne iz 1.1.2024 na 1.1.2025. Potem recimo na pogajanjih, včeraj smo slišali, da oziroma v ponedeljek je bilo pogojevanje vladnega predloga za uskladitev plač z inflacijo, da se veljavnost treh sporazumov, ki so sklenjeni s tremi sindikati v javnem sektorju, prestavi na kasnejši datum. Se pravi, venomer prihaja vladna stran z nekimi novimi dodatnimi vsebinami, ki jih v ta pogajanja vnaša in na ta način pravzaprav odmika možnost dogovora. Vlada predlaga zgolj 40-odstotno uskladitev z inflacijo. Vi pa ste rekli, da je to sramota, da vlada od javnih uslužbencev vedno pričakuje prostovoljstvo in angažiranost, ko pride do kakšne nesreče, ni pa pripravljena pravzaprav priti na stran javnih uslužbencev. Ja, to je dejstvo. Se ne nazadnje, že zadnja naravna nesreča, ki se je zgodila, se pravi poplave, seveda poleg prostovoljcev, ki so bili izmed zaposlenih v javnem sektorju, kot tudi vseh ostalih, ki so priskočili na pomoč, tisti, ki so profesionalno pristopili k odpravi tega, so bili gasilci, vojaki, policisti, gradbena dovoljenja po skrajšanih postopkih bodo izdajali uradniki, se pravi, pričakuje se velik angažma javnih uslužbencev, medtem ko na drugi strani, ko se pogovarjamo o tem, da morajo njihove plače ohranjati realno vrednost, pa je predlog tak, ki seveda bi to vrednost bistveno znižal. Z ministrstva so tudi odgovorili, danes je STA to objavil, kako komentirate njihov odgovor? No, jaz mislim, da pravzaprav ta odgovor kaže na to, da ministrstvo za javno upravo pravzaprav nima nobenih argumentov, s katerimi bi lahko odpravili argumente, s katerimi smo mi prišli na ta shod. Kot rečeno, odločitev za ta shod je bila sprejeta takrat, ko je postalo jasno, da se s temi pogajanji zavlačuje in da se nikamor ne premaknejo. In tudi v tem trenutku, glede na to, da je razlika med vladnimi in sindikalnimi predlogi tako velika, mislim, da je prav, da smo opozorili na to, da tukaj nekega velikega popuščanja ne bo moglo biti. Hvala lepa za te odgovore. Hvala tudi vam. Gledali ste Temo dneva, drage gledalke, dragi gledalci, ostanite z nami še naprej in lep pozdrav.